Zelo se več spominja, ampak kako gosto je mogel vrečati v stresni koluziji, kako je vzravno mlad za svojimi igračkami. V filmu Vinči Volk Anžlovar, rojen kot Tomaž, na iskren, samokritičen in samovojerski način razkriva, kako je na njegovo življenje vplivala borderline oziroma mejna osebnostna motnja, zaradi katere je oseba v stalnem konfliktu z okolico. V filmu o njem osebno in njegovi silni ustvarjalni energiji spregovorijo tudi tri nekdanje partnerke in otroci, filmski igralci in glasbeniki ter psihiater. No, in pol sem najprej jaz mislil veliko povedati vse, pa sem pa videl, da imajo drugi tako ful več pa ful boljš zapovedati o meni. Greš, brutalno, tudi, ko se gledamo v gledalo, ko gremo v lokal, smo tako, ne, recimo v gledalo, mislim, pol tako, kaj je v bistvu naš avtoportret, je to maska ali je to ti, kar si ti. Prve tri minute filma je filmski kritik Marcel Štefančič ocenil kot najboljše tri minute v zgodovini slovenskega filma. En je on absolutna avtoriteta, poznava se že ful cajta. Očitno se ga je dotaknil, ne? Očitno se ga je dotaknil zato, ker pozna ta dve, tega Nesenga Vinčija pa tega ta mit, ki sem ga tudi pomagal sam so ustvarjati. Človeka, ki tepe ministre, lom čeljusti štajercem, pa jaz sem. Vinči je zaštekl, on ima borderline, zdaj posnem film, zdaj je on zdrav. Ne, jaz sem posnel film o tem, da imam borderline, ne, da sem se ga zdravil. Posebnost strukturiranih gre pač za to, da so bili sposobni to specifiko in posebnosti svojem značaju nekako kompenzirati. Vsak je tog časa sva se kaj skregala in to je bil v bistvu redek odnos. Ne upam si vsakmu povedati, kar mu gre. In tudi meni se ne upa vsak povedati, kar mi gre. In kakor se vidva skregala, je ponovno, kaj da bi kamen odpadil. Naslednji dan se boljš počutiš. Mnogi se vabilo za nastop v filmu niso odzvali. Bal so se, da bi zmanipuliral. Niso verjeli, da sem lahko toliko iskren, da pustim govoriti ljudem. Dali je enkrat rekel, ne, da je važno, da se o človeku govori, pa čeprav dobro. Ne. Tako je, oni niso verjeli, da bi jaz pustil govoriti slabo. Ne. In meni ta faktor mi malo manjka v filmu. Ne. Film se konča s posnetkom obiska matere v Ameriki, ki jo je avtor filma videl po 25 letih. Vinči Volk Anžlovar pa nam je povedal še, da snuje scenarij za nov film Dedek gre na jug, ki pa naj ne bi imel nobene zveze z znamenito babico, ki gre na jug. Hkrati je že napisan scenarij tudi za nanizanko Bobri po predlogu Janeza Jalna. Sicer pa ima Vinči še en nov poklic. Trenutno vozim taksi. Če te prišli v Ljubljano, tako cameo taksi številka 39. RTV Slovenija in Friendly Productions sta nam danes odstopila film brezplačno za ta dogodek. Sicer pa nekatere se dogovorimo z distributerji, kateri filmi so v distribuciji ali pa neposredno z avtorji, ki jih potem hkrati z njihovim delom predstavljamo. Filmski pogovori in projekcije potekajo v okviru serije Ekstremno slovensko. Vsak četrtek bo v GT22 gost nov filmski ustvarjalec. Naslednji četrtek bo to Matjaž Ivanišin in premiera njegovega filma Vsaka prava zgodba je ljubezenska zgodba. O gledališki predstavi Milena Ratko Boris.